Evo, sa ovo je muka. Skuljika. Evo, za ura. 18, 14. Danas smo pa 26.9.2017. Nada je prinesla prvo podporo. Poglejte, to ne morate verjeti. To, daj na mizo. Na mizo daj tlele. Evo. Prva podpora, poglejte. Ja mislim, da vem, a sti, jaz sem si. Ne, to je svoj zvrti na gledo. Srečan. Jo, ne, zabavan je. No, ne, zabavan, evo, takole to zgleda. Ej, tole morate iti lepo izpavan, tako da je oni bumbari tam, ne. Znali prebrat. Pa da je najo ti vaši glasovance kukar vrgli ven. No, tehle glasovance, kva so to že glasovance, ja. Jih je 5000, ali lahko malo tišine tle odzadej, no. Če snemam. In, Jaz predlagam, da vi jutri greste narediti svojo voljo, ne svojo voljo, dolžnost. Greste na upravno enoto in vzamete tam ta list, podpišete in daste to podporo kar enmu. Jutri so volitve, niso 22. Jutri so. Jutri vzemite ta list in se zmenite tam v svoji občin, kje boste. Komu boste dali te liste? Komu boste dali te liste? Bej bolj nazaj, ne imeti kog glavo snimati. Evo, prosim. Jutri pejte, jutri je ta zadnji dan. Pejte, kje pa reče, kje je list, daj mi list. Ne? In ga spravite, pri sebi doma ga spravite. Zato, ker volitve kradajo. Tudi, če na to šli na volitve, pejte po ta list, pa ga spravite pri sebi doma. A jasno? Nategnali jih bomo komuniste, butaste. 72 let že kradejo volitve, jasno? Jaz razpisujem volitve. Jutri so volitve. Pejte po ta list, pa ga spravite doma. Jasno? Jutri imate zadnji dan je. Jutri od 7 do 3 je to odprt. Pa drembo, pa ubirajo se babe tam, ker morajo se zavlačvati. Tako da lahko do kakšna kilometrska vrsta. Ne bolj, da greste zjutraj. Pa plavga osekajte. Bam! Drugač sploh na avte mogli svojega lista dobiti. To vam bojo naredili. Kaj da pejte, boš da greste zjutraj ob 7. Jaz jih pa jebem v glavo, te komuniste. Žleht. Se upravičujem za dokaj sočen izraz. Hvala lepa.